No, verjamem, da ne samo jaz, ampak da boste naslednjega gosta veseli tudi vi, drage gledalke in gledalci. Sam imam cel kup vprašanj zanj. Zakaj? Zato, ker nam bo predstavil izdelke za preganjanje mrčesa. Priznajte, da ste tudi vi imeli morda v lanskem letu kakšno težavo s pridnimi delavkami, ki slišijo na ime mravlje. Morda so vas celo obiskali ščurki, da o komarjih in muhah sploh ne govori. No, Bayer Garden so super izdelki in z nami je predstavnik podjetja Picount, gospod Blaž Rebolj. Gospod Rebolj, res sem vas vesel, no? Dobar dan želim, pa lepo zdrav tudi gledalcem. Enostavno se mi zdi, rad bi vas vprašal po mnenju, zdi se mi, da morda ravno tudi mile zime vplivajo na to, da je te, če rečemo na rekovajih, golazni vedno več. Nedvomno. Se pravi, vsaka zima ima izredno velik vpliv na samo razmnoževanje muh, komarjev, mravelj, pa ne nazadnje tudi glodavcev, miši in pa podgan. Se pravi, na kjer okolj zadevo ima ta toplo vreme, ima nedvomno zelo velik vpliv. Morda še preden nadaljujeva pogovor, povabilo vam, drage gledalke in gledalci, če imate kakršnokoli vprašanje, kakršnokoli težavo povezano z mravljami, ščurki, mrčesom, ki bi ga želeli zastaviti gospodu Rebolju ali ga vprašati, kaj svetuje, kako vašo težavo odpraviti, kar hitro zavrtite telefonsko številko 01 5512. Gospod Rebolj, rekla sva Bayer Garden. To je kolekcija izdelkov za preganjanje mrčesa. Je tako. Gre za eno novo linijo izdelkov na našem tržišču. Posebej pomembno, ker bi poudaril pri tej liniji, je, da so imeli v podjetju Bayer predvsem v mislih, ko so razvijali to linijo izdelkov, njihovo izjemno učinkovitost, pa predvsem varnost same uporabe. Zapravo, da so izdelki varni. Kot podjetje Bayer že poznate, se pravi, z drugih segmentov, tako kot zdravil in pa industrijske proizvodne, so imeli tudi tukaj v mislih eno tako, rekel, njihovo moto, ker nam lahko zaupate. Se pravi, to je tisto glavno vodilo tako pri varnosti izdelkov, kot tudi pri učinkovitosti uporabe. Varnost, čeprav razumem, je to na nek način so strupi, ne? Jaz jih ne bi imenoval strupi, a ne? Se pravi, tukaj gre za te izdelke, ki nam zavarujejo okolje. V mislih, se pravi, tukaj imam praktično težavo, tako ščurki, kot mravlje, kot muhe in komarji prenašajo mnoge nalezljive bolezni. In v preteklosti, recimo, rekel še z ne tako nedavne zgodovine, so bili tudi v Sloveniji, pa praktično po celi Evropi, mnogo težav iz tega naslova in te izdelki, ki jih zdaj so na voljo, nam te težave rešujejo, da se z njimi ne soočamo več. Nekatere izmed njih, sploh mlajša generacija, smo jih že nekoliko že pozabili, medtem ko starejša generacija se pa tega še spominjajo. In tudi v Sloveniji, recimo, če pogledamo po okolici, po podeželju, bomo opazili kužna znamenja. Ta kužna znamenja niso tam čisto zaston, ampak mnogi te škodljivci so prenašali nalezljive bolezni, ki so povzročile prave morije. No, poleg štirih izdelkov za mravlje, ščurke in molje, ki jih bomo danes podrobno spoznali, linija Bayer Garden vsebuje še izdelke za muhe in komarje. Je tako. Se pravi, z temi toplejšimi temperaturami, ki so že pri nas in tudi če v prihodnje bojo še prihajali, a ne, reko juni, julij, avgust je še pred nami, a ne, pa nam je že zdaj mrzlo in vroče in smo v kratkih rokavih, se tudi te težave začnejo pojavljati, pred njimi se pa potrebno na nek način zaščititi. Štiri izdelke nekako imamo v našem programu, ki so na elektriko. Se pravi, če gremo kar na hitro teko skozi njih, se pravi, je tukaj, bom rekel, dva električna oparjalnika. Eden je za tekočino, drugi je za tabletami. Glavno stvar, ki bi jo jaz tukaj poudaril pri teh električnih oparjalnikih je, tukaj gre za zaščito, bom rekel, notranjih prostorov. Predvsem imamo v mislih spalnic. Se pravi, največje težave imamo za komarje nedvomno po noči, ko nam brečijo okrog glave in se ne da spati. Obup. In te elektronski seti, ki jih imamo tukaj pred nami, en elektronski set je za tekočino, se pravi, ima tekočino, drugi je pa za tabletami. Poleg tega, da vsebuje eno električno napravico, če jo predlagam, da jo kar odpremo, da se jo gledalci lažje predstavljali, gre za eno tako enostavno uporabo, električno vtičnico,
to notri date. Drugo stvar je pa refil, se pravi, je pa ena taka uporabniku prijazna tekočina, ki jo, se pravi, vstavite v samo vtičnico. Ena taka tekočina zadostuje za 60 noči, pričakuje se pa, da je prižgana po noči kakih 8 ur, se pravi, ko spimo in v tem, po tem pogojem deluje 60 noči. No, zanima me, kakšne so pa glavne prednosti tega, teh, recimo, primerjavi s konkurenco? No? To vprašanje je sigurno nedvomno pomembno. Tudi, se pravi, tovrstni izdelki in pa podobni izdelki jih že najdete na policah. Zakaj je Bayergarden boljši? To je glavno vprašanje, ki se nam postavlja. Izredno pomembno je, da so to izdelki nove generacije. Se pravi, aktivne snovi, ki se nahajajo v teh izdelkih, so plod popolnoma novega razvoja in so popolnoma nove. Na te stare aktivne snovi, ki so na trgu prisotne že 10, 15 ali celo več let, so muhe, komari in podobna golazen že razvila določeno rezistenco. A veste, da to sem pa, to se pa tudi meni zdelno. Kupaš nek izdelek, misliš, da si vse naredil in po domače klinc nič ne deluje. Večina uporabnikov, bom rekel, 80-90% ima zelo podobno mnenje o tovrstnih izdelkih. Razlog je pa predvsem povsem preprost. Če ti ves čas uporabljaš eno staro aktivno snov, proti kateri so muhe in komarji že razvili eno določeno odpornost, z naslednjo regeneracijo se ta odpornost prenaša v novi rod mleko teh muh in komarjev, naslednje leto ni več učinkovita. Če imamo v mislih, da so te sredstva, te aktivne snovi na trgu že 20 let, potem veste, da te odpornosti ni več. In to je čisto nova kolekcija? To je, bom rekel, nova aktivna snov, razvita pred 2 leti, recimo, in je v tem času so recimo še sprožene še registracije in podobne stvari. Zapravo gre za novo aktivno snov, ki je popolnoma nova na tržišču. Veste, kaj me zanima? A ta aktivna snov deluje tudi na tigraste komarje? Ne? Teh komarjev včas nismo toliko videli, zdaj te hodiče kar srečujemo. Ne? Te tigrasti komarji, bom rekel, so en relativno nov pojav. V Sloveniji so se prvič pojavili leta 2005 in sicer na obalnem območju. Prišli so iz Italije preko Apeninskega polotoka, razširili so se iz Afrike najprej v Italijo, potem pa iz Italije preko Apeninskega polotoka tudi v druge dele Evrope. V Sloveniji se ta trenutek trenutno nahajajo v na obalnem območju, na Goriškem. Prišli so že tudi do Ljubljane. Zelo pomembno, kar je pa tukaj poudariti, bom rekel, za prihodne, lahko jih pričakujemo tudi na Dolenjskem, tudi na Štajerskem, tudi v drugih delih Evrope. Zakaj bi to poudaril? Predvsem je glavno vodilo, raziskave kažejo iz Amerike konkretno, da se tigrasti komarji prenašajo z avtomobilskimi pneumatikami. Zapravi in večina teh glavnih poti gre preko, prek avtocest in ob avtocestah so prva najedišča. Tudi recimo tudi v Sloveniji so bila glavna najedišča prav ob avtocestah. Se pravi, da je skupaj z avtomobili oziroma s tovornjaki, s tovornim prometom, so te tigrasti komarji prišli in kjer so bili pogoji ugodni, tam so se potem tudi začeli naprej razmnoževati. Gospod Rebolj, mečkeno bova predahnila z oglasi. Po oglasih, drage gledalke in dragi gledalci, pa bo govora o mravljah, ščurkih in moljih. Če imate kakršnokoli težavo, pa bi morda gospoda Rebolja želeli povprašati, kako rešiti vašo situacijo. Nič 1-5512 je naša telefonska številka. Takoj po oglasih smo z Bayergardnom spet nazaj. Ja, danes v oddaji ob 10 govorimo o zatiranju mrčesa. Verjamem, da imate tudi vi kakšne neprijetne izkušnje in danes je z nami predstavnik podjetja Picount, gospod Blaž Rebolj, predstavlja kolekcijo Bayergarden. Zdaj, mečkano sva o muhah in komarjih že rekla, zdaj pa pridejo na vrsto te v pravljicah pa v risankah so zelo pridne delavke, mravlje, ampak vendarle zelo sitna nadlega, če jih dobimo recimo v stanovanje. Jaz verjamem, da bo moja tašča tudi vesela vašega odgovora, ker ravno lansko leto se je na morju v prikolici ukvarjala z celo četo, da ne rečem bataljonom
tega mrčesa. Torej, kako odpraviti mravlje ali pa uničiti mravlje? Tako kot ste omenili, mravlje so res ene take pridne živali in tudi pokažejo pot, rade nahranijo kolonijo in ko enkrat najdejo vir hrane, takrat bojo začele veselo hoditi po sladkor, po kruh, po moko in jo nositi v kolonijo, mreko v mravlišče. Kako jih odpraviti? Najpomembnejše jim je, se pravi, to pot, to hrano na nek način zastrupiti, grdo rečeno, da nesejo ta strup v gnezdo, kjer nahranijo tudi, mreko, te jajčeca. Pri mravljah gre za eno zelo specializirano kolonijo, kjer ima vsaka žival, vsak osebek, ima svojo nalogo. Se pravi, te mravlje, ki jih mi poznajemo, so mravlje delavke, v koloniji je ena mravlja matica, tako kot pri čebelah, pa mravlje delavke, ki hranijo te zalego, mreko, te jajčeca. In ključno vprašanje je, se pravi, mi, če pobijamo samo te mravlje delavke, ki jih vidimo s prostim očesom, te ni dovolj, se pravi, morajo nesti hrano v mravlišče. Pri tem si pa pomagamo, mreko, s temi aktivnimi snovmi. Bayer je tukaj razmišljal v to smer, da mora biti en sistemičen insekticid, ki ima izredno dobro delovanje. Na voljo je sta dva sredstva pri mravljah in eno je sicer ta hišica za mravlje in pa gel za mravlje. Se pravi, če vidimo tukaj, gel za mravlje in pa hišica za mravlje. No, če pokaževa tole hišico, ne, to takole izgleda, zakaj hišica? No, Če rečemo ključno razliko med gelom in pa med hišico je, hišica je namenjena za najviše varnostne zahteve. Mreko tam, kjer so prisotni otroci, tam, kjer so prisotne male živali, uporabljamo hišico iz preprostega razloga. V tej hišici je aktivna snov, do katere otroci nimajo dostopa. Se pravi, tudi če prime, bom rekel, vabo v roke, do aktivne snovi ne more. Pri strani so pa take majhne luknjice, te, kakor jih vidite, da mravlja lahko pride v hišico in pobere to aktivno snov in jo nese v gnezdo. Zelo pomembno tukaj je tudi poudariti, da same vabe vsebujejo tudi feromonske snovi. To so ene taki snovi, ki privlačijo mravlje, da se vrnejo po to hrano, hkrati pa tudi drugim mravljam sporočajo, da je tukaj vir hrane, kamor je treba se vračati, da je treba priti po to hrano in se pol praktično skozi to hišico naredi kar prava stezica. Menda imamo že nekoga na naši telefonski zvezi, tako da bova pogledala. Halo, dober dan, kdo nas je poklical? Dober dan. Dober dan. Ta iz Hriba, bejde Marija. Jaz bi rada vprašala... Ja, televizijo morate dati potiho. Televizijo, ja se vije, sej to vem, čak. Nekoliko vam odleva, ampak vas slišmo. Kuj. A zdaj še slišmo. Ja. Gospa Marija, izvolite, kar vprašajte. Jaz bi rada vprašala, pri nas imamo prav velik tistih trjavah pika polonc. Ja. Ne, tako čas bile rdeče, ne so pa rjave in prav smrdejo. Iz kom bi to spravili? Za to nadlogo, to se je tudi v zadnjem času začel pojavljati, je pa tale aerosol, bom rekel, proti letečim insektom. Deluje tako na muhe, na komarje, kot tudi na te novo vrsto, bom rekel, rjavih pikapolonic, ki so nova invazivna vrsta v Sloveniji. Aha, zato, ker pri nas je kar velike, to se drug pojavljajo, drug. No, tale, gospa Marija, tale sprej, ka se mu reče aerosol, ne, ta... Aerosol, ste rekli. Aerosol za leteče insekte, prvenstveno namenjen za muhe in pa komarje, poleg tega pa deluje tudi na te pikapolonice. Hvala lepa. S tem jih boste odpravili, no? No. Tako da kar na tista mesta, kjer se nahajajo, predvsem se pa nahajajo, bom rekel, na tisti strani, kjer je sonce, se pravi na toplih mestih, tako da je treba, to stran je treba kar pošpricati, kar čez in čez jed, tako da se na samo, bom rekel, površino, na kakšno fasado ali pa kaj podobnega se kar to poprši, polka se vračajo nazaj, je tudi, bom rekel, tako sredstvo, ki ima daljše delovanje, tako da tudi, ko se druge pikapolonce vrnejo, bojo tudi šle. Ampak to so te invazivna vrsta pikapolonce, da se ne bomo razumeli narobe, a ne? Ja, zato, ker ponovat so bile rdeče, ali ne, ampak to so pa rjave. Ta vrsta pikapolonca, rjavih pikapolonca, je začela pojavljati v Sloveniji pred kakami dvema letoma in je izredno invazivna, se pravi, izredno hitro se širi, pa tudi na nek način, bom rekel, zajeda te naše poznane rdeče pikapolonice.
Tako da, tako. Tako da je... Tako da je... 15 kula v oknah kula naberejo. To jih je kar cel šop se nabere. Gospa Marija, tale sprej Bayer Garden vzeti in kar fajn pošpricati, pa bote trdečem pikapolomcem prostor naredili, pa še te bote odpravila. Prav? Tako. Prav. No, hvala za klic. Hvala lepa. Ja, zanimivo vprašanje, ne, tudi... Smo slišali nova vrsta pika polonic? Moram reči, da to vprašanje ni bilo prvo. Pred ravno prekratkim, rekel, kakšen teden nazaj, me je sprašal tudi ena, rekel, znanec, me je isto vprašanje vprašal, tako da odgovor ni bil tako, rekel, s prve, kar tako. Smo se že o tem pozanimali. Midva ostajava pri mravljah in sicer, zdaj sva pojasnila hišico, mene zanima, kako pa pravilno uporabljamo Še nekaj bi se na hišico navezal. Se pravi, pri hišici je izjemno pomembno, se pravi, sama aktivacija. Gospa ne je preprekinila, pa mogoče niso s tem dokončala. Pri sami aktivaciji hišice je izredno pomembno, da aktiviramo to aktivno snov, tako da je treba z vrha dol pritisniti, tako kar s pavcem močno navzdol, tako ali pa s kazalcem, se pritisne in s tem se praktično naredi aktivacija aktivne snovi. In to šele zagotavlja, da je aktivna snov sproščena. Rekel, do tega trenutka je bila aktivna snov noter čisto zaščitena, se pravi, ni se še aktivirala, je bila praktično v shrambi, ko smo jo pa enkrat aktivirali, od takrat dalje ima pa 6 mesecev rok delovanja. Se pravi, nekak 6 mesecev zaščite lahko računate pri tem izdelku. Odlično. Menda pa imamo nov telefonski klic. Dobar dan, kdo je z nami? Ja, dobar dan. Dobar dan želim. Izvolj. Anica tukaj. Anica? Jaz bi nekaj rada vprašala, ni čisto lahko tle imate. Jaz grem naprimer na vrt ali pa takola po sadovnjaku. In po meni pridejo gor skozi ene take mehne živali. In moram stalno hoditi po tuš. A si dobi kaj ali pa naprimer še proti klopi greš v gost, kakšne te stvari. Na to vprašanje moram reči, da bom nekoliko težje odgovoril. Se pravi, prva stvar je, bi bilo fajn vedeti, se pravi, za kakšne živali gre. Tako da težko rečem, se pravi, kaj je. Če so mravlje, siguran, da rešitve imamo, če gre pa za karkoli drugega, bi bilo pa fajn to pogledati. Tako da v tem primeru jaz predlagam kakšno sliko izdelka, pa mislim kakšno sliko samega škodljivca, potem bomo pa lažje pomagali. Se pravi, da se najprej identificira, za kaj gre, potem bomo pa lažje tudi pomoč nudili. Tako da lahko nam kar pišete na info@picount.si ali pa da nam pošljete po redni pošti, pa bomo lahko odgovorili. Hvala lepa za vprašanje in lep pozdrav. No, zdaj hišica smo aktivirali, kaj pa gel proti mravljam? Gel proti mravljam, bom rekel, je pa namenjen za tam, za skladišča, za garaže, za kakšne hodnike. Tam bom rekel, ker te varnostne zahteve glede otrok in pa malih živali niso tako visoke. Je pa to izredno učinkovito sredstvo. Se pravi, z eno to tubico lahko pokrijemo kar nekaj mest. Praktično ena kapljica sredstva je dovolj, bom rekel, za eno tako srednje velik prostor. Se pravi, par kapljic dodamo zraven in bo ena taka večje mravljišče kolonija kar že šla. Zanimivo. Mislim pa, da imamo nov telefonski klic. Dobar dan, kdo je z nami? Dobar dan. Dobar dan. Tu pa Marjana ze Štajerskega. Dobar dan, želim. Jaz pa bi vprašala za gnezdo stršenov, ker imamo na takšen mesti, kar ni dosegljivo, kar bi lahko dojvrgo ali povničil, če še s čem lahko pošprica. Stršeni so ena večja nadloga, predvsem pomembno pri njih je pa sama varnost. Z samo aerosolom vam jaz v tem primeru ne bi priporočil, da greste škropit, ker je, bom rekel, ta razdalja, ki jo aerosol nudi, je nekaj 2 metra, za sršene se pa pričakuje tja nekje do 6 metrov. Tako da v prihodnem letu že mi pričakujemo eno tako sredstvo, ki bo to težavo reševalo, ampak o tem vas bomo še v naslednjih oddajah lahko tudi obvestili. Za enkrat rešitve v Bayer Gardenu za enkrat še nimamo, prihaja pa, je že na vidiku. Prve raziskave so že narejene, sredstvo deluje, zdaj ga je potreba samo še marketinško pripravi do konca. Tako, upam, da ste zadovoljni z odgovorom. Za enkrat torej v tej kolekciji proti sršenom ni, bo pa kmalo na tržišču in takrat vas o tem zagotovo obvestimo. Hvala za klic in lep pozdrav. Zdaj te mi povedati, uporaba vabe proti mravljam je verjetno bolj enostavna.
Tako je, ja. Uporaba vabe za mravlje je enostavnejša kot pa gela. Bi pa pri gelu omenil, da je to namenjeno predvsem za tam, kjer so težave velike. Se pravi, gel uporabljamo vedno takrat, ko imamo večje kolonije, ko je mravelj ogromno, takrat uporabljamo gel. Pomembno pri obeh izdelkih je še omeniti, kje izdelek uporabljati. Se pravi, kje ga nastaviti, kje vabo nastaviti. Se pravi, to ne kar kjerkoli sredi sobe. Pomembno je, da gremo čim bližje poti, kjer jo mravlje že imajo hojeno. Se pravi, tam, kjer vidimo, mravlje se običajno sprehajajo, bom rekel, po kotih sob, se pravi, grejo od enega kota do drugega, prihajajo noter skozi kakšno okno, skozi kakšno špranjo, ob kakšnih vratih in blizu teh vrat, blizu okn, blizu kotov, tam nastavimo to vabo v obliki hiške ali pa gela, da jo mravlje začnejo nositi. Pri gelu je tudi izredno pomembno, da spremljamo porabo. Ko enkrat ta gel mravlje odnesejo v gnezdo, je zelo pomembno, da ponovimo nanos. Se pravi, dodamo spet kakšno kapljico zraven in spet spremljamo, koliko časa traja. Ko enkrat gel začne ostajati, pomen, pa mravelj ni več, pomeni, da smo bili uspešni. Se pa to zgodi, bom rekel tam, po enem tednu do dveh tednih je nekak rešitev že narejena, se pravi, mravelj ni več. Mislim pa, da imamo še nekoga na telefonski zvezi. Dobar dan. Dobar dan, Marija tukaj. Dobar dan, želim. Marija, odkot? Sam pa težavo prsobni rastlini, prsobni roži. Iz zemlje letajo ne take muhce. Kje iz zemlje pa to letajo ven? Ja. To je pri češnji ali pri kjeri zadevi? Imam eno rožo posajeno. In palmo in iz zemlje tiste v tegelcu letajo ven ene muhce. Gre, bom rekel, za drug sklop izdelkov, ki jih bomo tudi uvajali v prihodnih letih. Zapravo bom rekel Bayer Garden zaščito rastlin. Tudi te izdelke prihajajo na tržišče, tako da v prihodnih letih tudi iz tega sklopa lahko kaj najdla. Pri tem je pa gre lahko za različne žuželke. Ena zadeva, ki se je v zadnjih letih tudi začela pojavljati, je en tak palmin rilčkar. Lahko gre za kakšno mrtvaško mušico, lahko gre za kakšno drugo obliko žuželke. Ja, taka majhna je. Težko je identificirati, bom rekel, po telefonu. Fajn je pa res pri takih stvarih, kot sem že prej gospe povedal, nekako videti sliko, ker, bom rekel, na svetu je mnogo različnih vrst žuželk. In za vsako je treba pač poiskati, bom rekel, prav način delovanja, pravo aktivno snov. Verjetno, ker je na prvo žogo tist, kar vam lahko rečem, se vam najverjetneje pojavljajo žuželke v zemlji zaradi previsoke vlažnosti substrata. To se ponovat zgodi. Ker je substrat prevlažen, jim nudite ustrezne pogoje za razvoj teh ličink. Tako da prvi nasvet bi bil, držite malenkost bolj suho, malenkost manj zalivajte in se bodo zadeve popravile. Kaj drugega vam ta moment ne bi mogel reči, se pravi, prvenstveno aerosol ni namenjen, bom rekel, varstvu rastlin, prihajajo pa v naslednjih letih tudi te izdelki, pričakujemo, da že kar v naslednjem letu. Kaj pa, če bi zemljo zdaj zamenjal? To sigurno pomaga, se pravi, presajanje v tem obdobju sigurno pomaga. S tem se na nek način izognete, bom rekel, te zalege, ki je že v zemlji, poleg tega te pa tudi izboljša samo zračno substrata, tako da ja. Najlepše vam hvala. Ni problema, hvala lepa. Tudi vam za klic. Takole, ja, gospod Rebolj, v bistvu sta nam ostala še sredstva za ščurke in molje, ampak danes je čas potekel, tako da že zdaj vem, da boste morali še enkrat priti. Zagotovo, evo, z veseljem se bom odzval vabilom. Hvala vsem gledalkam in gledalcem za vse klice in vprašanja, torej gospod Rebolj bo v kratkem spet pri nas, tako da tisti, ki morda niste prišli na vrsto, pripravite vprašanja. Bayer Garden pa, kot rečeno, sredstvo proti moljem, ščurkom, mravljam, pa seveda tudi komarjem in najrazličnejšim muham ter mušicam. Tako je. Hvala za obisk in seveda se kmalu vidimo. Najlepša hvala za povabilo in pa vsem gledalcem za klice. No, najstniki niso mrčes, so pa včasih lahko hudo nadležni. In o tem, kako z njimi pravilno ravnati v nadaljevanju naše oddaje.